Črneča vas je strnjeno naselje na sedlu med grebenoma Gorjancev in Svetega Mohorja. Prepoznavna je po nekdanjem obmejnem stražnem stolpu zvonom iz časa turških upadov, ki stoji na majhni vzpetini nad vasjo. V vasi pa je do leta 1971 delovala tudi 4-razredna podružnična osnovna šola. Na medaljonu Črneče vasi je viden na vzpetinah stoječ stražni stolp, v krogu pa ga obdajajo konice nalivnih peres, ki simbolizirajo šolarje podružnične osnovne šole Črneča vas.